Nenehno naraščajoča pričakovanja strank v zvezi s funkcionalnostjo, robustnostjo, zmogljivostjo, varnostjo in zanesljivostjo proizvajalce ženejo k iskanju inovativnih rešitev za načrtovanje izdelkov. Da bi izpolnili te zahteve in ostali konkurenčni, morajo proizvajalci opremiti svoje ekipe inženirjev izdelkov z preizkušenimi simulacijskimi tehnologijami, uporabljenimi že v zgodnjih fazah načrtovanja. Structural Performance Engineer vloga je bila ustvarjena za izpolnjevanje te natančne potrebe po zagotavljanju edinstvenih, intuitivnih rešitev za inženiring izdelkov, tako da dobijo tehnični vpogled, ki ga potrebujejo ob pravem času za sprejemanje premišljenih odločitev. S to vlogo lahko produktni inženirji ocenijo strukturno zmogljivost izdelkov med procesom načrtovanja in intuitivno vodijo oblikovalske odločitve. Izkusite učinkovite scenarije kaj če z brezhibno integracijo geometrije. Pospešite validacijo konstrukcijske zmogljivosti z edinstvenim avtomatiziranim ustvarjanjem modela za velike sestave. Raziščite obnašanje izdelka za več scenarijev za vizualizacijo rezultatov visoke zmogljivosti, zlasti za zelo velike modele. Najboljše od vsega pa je, da v nasprotju z drugimi simulacijskimi rešitvami Structural Performance Engineer omogoča brezhibno inženirsko sodelovanje med vsemi zainteresiranimi stranmi projekta za informirane razprave in pospešeno izdajo izdelka. Structural Performance Engineer, ki ga poganja platforma 3D Experience, ponuja popolno inženirsko sledljivost za najvišjo kakovost ter preračun na oblaku za zmanjšanje odvisnosti od strojne opreme in spodbujanje inovacij izdelkov. S Structural Performance Engineer vlogo so produktni inženirji opremljeni z zmogljivimi in intuitivnimi rešitvami, ki so popolnoma integrirane v proces načrtovanja za spodbujanje inovacij. Proizvajalci so lahko prepričani, da so njihovi izdelki oblikovani tako, da izpolnjujejo najzahtevnejša pričakovanja potrošnikov.